Vojno ob štiro je policaj stavi pijanca. Komo pa te ideš, ga pita. Ide na predavanje, pravi pijanec. Či, kaj ti ime ne zajabavaš, što pa ima predavanje v vojno ob štiro? Moja žena, pravi pijanec, pa ide do. Znaš, kak sem besen, pravi Gorenc. Jo, ko ti po foligo pita, pojdaš. En zob mi je v glavniki se v potru. Pa zdaj mu mogo za volo toga kipiti novi glavnik. Ko si ti nori, ko bi za volo enega zoba kipo novi glavnik. Jo, ti zob je bil zagen v glavniki. Nindr na tom ljubom sveti ne je tak fajn, kak vinskoj kleti. Vino v njoj mi da volov, gemu lekar v kleti mrov. Te tom poleg vinske kleti me pokopajte, na steno pa napišite. To je vinski brat je mrov, šteri preveč vino rad je imel. To je vinski brat je mrov, šteri preveč vino rad je imel. Živeli!